O, oh, ravno treniram za dirko po Franciji. A veš, da greš lahko ti z mano? Špari in ljubljanske mlekarne, ker odpeljajo na zadnjo etapo dirke po Franciji. Sodelujo v nagradni igri in z malo sreče gremo lahko vsi skupaj. Kupi katerekoli tri izdelke ljubljanskih mlekarn in se poteguj za ogled dirke po Franciji ter druge bogate nagrade. Vidno Spar.